Vrste gasilcev naj stopi vsa, da čuvamo ljudsko imetje. Požar nad sovražnik edini je vsa, ko čuvamo naše imetje. Jolove nam varuje, ko vihari grom besni. Kdo imetje nam rešuje, ko nam dragi dom gori. Slovinecem, Slovinecem, Potniki doma, iza
se podvorani. Slavlje culo coj na znani, čustva vroća naši src. Pisem naša naj ti to povi, ljubav ti za te zlije. Lije u nas i da ne umre, naši srci ne umre, nas ni da ne umre. Lije u nas i da ne umre, naši srci ne umre, nas ni da ne umre. Živi naj si narod i krepene dočaka dan, da pode sonce hodi, prepiri svita popregnan. Da rojak prozbol, sazbol sakne vrak, kleso se pomeja. Da Krpačevi dnevi, ki že vrsto let potekajo v Šmartnem pri Slovenjgradcu, so postali pomemben dogodek tako za krajane kot tiste, ki jih takrat obiščajo. Tudi letošnji bodo izpolnili želje organizatorjev in drugih, kaj pa to dejansko pomeni, pa bomo izvedeli prav zdaj od naših naslednjih dveh gostov. Dobro jutro, Mira Strmčnik in dobro jutro, Janez Kolarič. Za trenutek se pomudimo na začetku, kraj, iz katerega prihajata, letos obeležuje 900 let. Komu pa ste posvetili Krpačeve dneve? Krpačeve dneve letos kulturno društvo Šmartno organizira že osmič. Posvetili pa smo jih znanemu, kulturnemu, družbenemu in vsestranskemu uglednemu domačinu Ivanu Krpaču. Aktivnosti bo torej veliko, nekatere so se že odvile. Kdo pa ste organizatorji, kdo pripravlja vsakoletne aktivnosti? Te vsakoletne aktivnosti pripravlja kulturno društvo Šmartno. Že jutri, v soboto 9. decembra, bo tudi zelo zanimiv večer, to bo večer protestantskih napevov. Več o tem pa bo povedal organizator tega večera, gospod Janez Kolarič. Prosim, gospod Kolarič, izvani ste bili, zdaj pa je beseda vaša. Ja, lep pozdrav vsem poslušalcem oziroma gledalcem vaše televizije. Takole je, jaz sem seveda pripravil to prireditev. Vemo, da je Primož Trubar začetnik, pravzaprav utemeljitelj našega knjižnega, slovenskega knjižnega jezika, ker je seveda tudi prvi napisal slovensko knjigo. Malo kdo pa ve, recimo, da je ob tem tudi mislil na glasbo
in so bile, bile ob, v teh knjigah tudi napisane oziroma natiskane pesmarice in opremljene z notami. Tako, in to je mene uspodbudilo, da sem jaz ob njegovi letošnji 420-letnici njegove smrti in seveda ob 900-letnici našega kraja in 60-letnici kulturnega društva ter ob Krpačevi dnevih pripravil to prireditev. Pripravili ste ob tem dogodku kar pomemben oziroma kar velik program. Številne zbore ste povabili, nekaj so izvabila gledalke in gledalci že lahko videli. Koga torej bo moč jutri slišati in videti pri vas? No, pravzaprav se obeta ena zelo zanimiva preditev in enkratna, lahko rečem, kajti zgodil se bo dogodek, ki bo ljudi, ki bodo prišli tja poslušati to preditev, prenesel v 16. stoletje in bodo spoznali burno dogajanje tistega časa. Ne? In moram reči, da je to en takšen velik dogodek za posebej za naš kraj in seveda tudi lahko rečemo v slovenskem merilu, kajti prvič se bo zgodilo, da bomo v celoti posvetili to preditev protestantski pesmi. Ne? In pelo se bo v koralnem petju in v slovenskem jeziku tistega časa. In to je zelo zanimivo. Posebej pa seveda za to priložnost se moral nekako dobiti oziroma pripraviti program in sem pač vzel iz pesmaric od 1550 iz prve knjige pa do 1595, ki so jih pač tiskali naši protestantje in predstavil jih bo 50-članski moški spevski zbor, ki ga sestavljajo pač zbori Goršek Štefan Čaki iz Šentjanža pri Dravogradu, moški pevski zbor Fran Brneker iz Starega trga, moški pevski zbor Šmartno pri Slovengradcu in moški pevski zbor Ponikva pri Žavcu. Ob tej preditvi pa seveda tudi sem si zamislil, da bi bilo dobro, da tudi uprizorimo oziroma da nekdo citira Primoža Trubarja. In sem dobil gospoda Dragota Semeta iz Velenja, ki bo to, vem, odlično opravil. Slavnostni govornik bo škof evangeličanske cerkve na Slovenskem, gospod Geza Erniša. In ob vsem tem, da se še malo mogoče preditev tudi bolj prenese v srednji vek, bomo seveda tudi imeli potujočo tiskarno, ki bo nam mogoče, nemogoče, pa sigurno predstavljeno tiskanje na ročno izdelan papir. No, v teh prvih minutah sta povedala kar veliko, oba sta bila dokaj konkretna.
Vsem Slovencem gnado, mir, milost in opravo spoznanje Božje skozi Jezusa Kristusa prosim. Ljubi krščeniki, jaz sem letež tukaj iz svetega pisma in v njih izlage v te pesmi zložene, katere vsaki zastipni človek, kjer hoče v nebo priti, ima vedeti in udržati. Htim tudi to litanijo in v ano pridigo v lete bukvice pustil prepisati naš jezik. Bogu na čast in v dobromu vsem mladim ter preprostim ljudem naše dežele. Zakaj iz tih se vsake lahko nauči ta pravo staro vjero, da pozna pravega Boga, da bode vedel nemu prav služiti in tudi spozna samega sebe, da bo vedel, kaj je greh, kaj je ta zapovit in obljuba Božja. Zakaj je Jezus, sin Božji človek, postal in umatran bil? Kako mi skozi to viro Jezusa Kristusa odpuščane vseh grehov, gnado Božjo, nebeški erb in v ta večni leben, da bodemo? Kako imamo vseh nadlugah prav klicati na Boga? Kaj je ta krst in ta stara maša? Kateri te štuke v tih bukvicah prav zastupiti, da bode v svetem pismi te evangelije in v druge pridige zastopil zadosti? Na to vas zveste, brumne, farmuštre, pridigarje, šulmaštre in ustariše in vse te, ki znajo brati, presodnem dnevu opominam ter prosim, da vi v cirkvi, v šoli, doma in v kjer kupe pridete, te preproste vučitele štuke naše prave krščanske, njim najprej berete in upujte vsak praznik, da ti mladi in ostari je bodo umjeli in prav zastupili. Vučimo se le te štuke naše prave vire in po njih držimo naš leben in služimo Bogu do konca. Da po letem revnem lebni, v tim večnim, vsele v kupe bomo prebivali, htime istemu nam vsem Oča nebeški za volo svojega Sina Jezusa Kristusa zred svetim duhom pomagaj. In od time samimu tudi bodi vselej vsa čast. Amen. Ljubi Slovenci, vsem zastupnim krščenikom je vedeče, da ti psalmi in o druge duhovske pesmi se imajo v ti cirkvi peti. Ampak, ker so se dosih mavle v latinskim, tim gmajn ljudem nezastupnim jeziki v ti cirkvi peli in tudi mašovali, krščovali in obrali le latinsko, tu mi držimo za nepridno in unucno. In ukir so s takim latinskim petjem in obranem tudi hoteli milost, odpoščane tih grehov in v druge riči pr Bogu dobiti in zaslužiti. Le tu mi držimo za ene pregrešene in za špotovane te krije Kristusove. Ob tu mi hočemo, da uže najprej v ti naši kranski deželi, da se ti psalmi, pesmi in vse druge službe Božje, ti sveti zakramenti v tim slovenskim kranskim jeziku
doprnašajo in udele. Oli vsaj, kadar svet Pavl dopusti tudi v cirkvi s temi neznanimi jeziki, tim, kjer zastopijo govoriti, ob tu ti šulari mnogo časa tudi latinski v ti cirkvi peti. In v ti pridigarji imajo te ljudi opominati, da se te psalme in v pesmi prav peti nauče. Ti cirkvi Boga časte in uhvalijo. Ne ker, da bi v takem petju ta cela Božja služba stala. Temuč, da s takimi pesmimi njih viro trdijo, da na njih ta Božji strah, ljubezen, voljno trplene, bodo poboljšani. In obena pesem v te cirkvi se nema peti, samoč ona bo iz svetega pisma vzeta, da se s tem oče našom in s temi psalmi gliha. Amen. Poslušaj, človek, razumej, te ti oča nebeski sam zapovej. Ne odeš vej, ne minutu ni Znano pa je tudi, da je v svojih literarnih delih Trubar namenjal veliko pozornost glasbi. Se v njegovih knjigah zasledimo tudi pesmarice, v katerih so z notami opremljene cerkvene pesmi. Slovenci imamo sorazmerno bogato biro cerkvenih pesmaric, katerih lok se pne skoraj 450 let od Trubarjevega katekizma iz leta 1550 do Slavimo Boga iz leta 1988. Tu gre za pesmarice, ki so bile tiskane in ki so bile le prave pesmarice, kar pomeni izdaje pesmi z notami. In tu gre tudi za ljudske pesmarice, ki so dosegle primerno razširjenost. Nocoj bomo iz te bogate bire slovenskih cerkvenih pesmaric predstavili le protestantske. Prav gotovo je to pomemben in zanimiv kulturni dogodek, saj je nocojšnja prireditev v celoti posvečena protestantski pesmi, ki so jo ustvarjali in tiskali Trubar in njegovi sodobniki. Slovenskimi protestantskimi napevi se nam ponuja zanimiva predstavitev pesmaric, natisnjenih v letih 1550 do 1595. In zakaj protestantski napevi v naslovu prireditve? Ne zaradi tega, ker so jih slovenski protestanti zložili, ampak zato, ker so jih prav oni prvi peli in tiskali v slovenskem jeziku. Spoznali in slišali jih bomo iz originalnih zapisov v koralnem petju in slovenskem jeziku 16. stoletja. Muzikolog Danilo Pokorn je pred 20 leti zapisal: Slovenski protestanti so Slovencem dali ne samo prvo slovensko knjigo, temveč so tudi začetniki in utemeljitelji slovenskega glasbenega dogajanja. Protestantska pesem je pustila sled v vseh stoletjih poznejšega slovenskega glasbenega življenja. Spočetka, to je tudi razumljivo, je ostajala v strogo verskem okviru. Izvor pesmi je bil pri tem včasih zamolčan, včasih se ga sploh niso zavedali, besedilo pa je večkrat spremenjeno. Med obdelavami je najbolj pogosta večglasna zborovska stilna priredba, ki je za današnji čas videti tudi najbolj naravna, da si je protestantska pesem v svoji izvirni podobi enoglasna. Nekatere pesmi so do danes doživele več obdelav za različne zborovske zasedbe, pa tudi orkestralne obdelave. Po njej so segli mnogi naši skladatelji. To burno obdobje slovenske prenove v 16. stoletju, predvsem iz glasbenega vidika, je vzpodbudilo zborovodjo Janeza Koleriča, da je pripravil nocojšnjo prireditev. Mi je strašna noć i sve me je postala.
Zdaj pa prosim škofa evangeličanske cerkve na Slovenskem, gospoda Gezo Ernišo. Prosim, izvolite. Visoko spoštovane gospe in gospodje, v sled slišanega človek torej reformaciji, slovenske reformaciji, težko pripiše kaj drugega kot neprecenljivo bogatstvo, ki ga je prispevala za ohranitev slovenskega naroda, za naš jezik, za našo kulturo. Zbirka krščanskih svetih besedil, poslušanih, razumljenih in petih v razumljivem domačem jeziku, pa ni bila le vir in umika in navdih za verujoče, temveč tudi temelj zahodne civilizacije. Del te civilizacije smo ravno po zaslugi slovenskih protestantov postali tudi mi Slovenci. Spoznanje, da le s svojim lastnim jezikom in za knjigo v roki lahko postaneš in ostaneš narod s svojo lastno identiteto in vizijo, nas je za zmeraj zaznamovalo. Stati in obstati je torej izpoved človeka, ki smo mu Slovenci veliko dolžni in smo upravičeno na njega ponosni. Primož Trubar in njegovi so Slovence popeljali na pot iskanja tiste resnice, ki nas zavezuje še danes, da vse bolj in bolj živimo svojo avtohtonost, govorimo in pojemo v lepi domači slovenski besedi.
Prijazno pa pozdravljamo tudi lanskoletnega dobitnika Bernekerjeve nagrade, ki ga tudi tradicionalno vabimo k slavnostnemu nagovoru. Gospod Janez Kolerič. Spoštovani gospod župan, častni občani, svetniki in svetnice, gospe in gospodje, zaupana mi je dolžnost, da spregovorim in povem nekaj mojih razmišljanj o letošnjem kulturnem prazniku. 8. februar je do leta 1949 bil povsem običajen dan. Nihče ni slutil, da bo ta dan nekoč zelo pomemben za majhen narod pod Alpami, ki je svojo narodno zavest in obstoj ohranjal tudi s pomočjo umetnosti in kulture. Čas, v katerem živimo, se mi zdi velik. Saj Slovenci doživljamo presenetljive spremembe. Priča smo velikim dogodkom. Padle so meje, predsedujemo Evropi, imamo tudi samostojnost in svojo državo. Iz te množite čudovitih osebnosti slovenskega naroda iz vseh obdobij naše zgodovine bi jih lahko našteli veliko, ki jim gre vsa zahvala, slava in veliko spoštovanje, da danes smo Slovenci, da imamo svojo domovino, svoj jezik, svojo bogato kulturo. Primož Trubar, Valentin Vodnik, France Prešeren, Fran Levstik, Ivan Cankar, Prežihov Voranc, Oton Župančič, in še mnogi, mnogi drugi so bili veliki borci za slovenstvo, kajti dobro so se zavedali, da se bo slovenski narod ohranil tudi s pomočjo jezika. Zato so s tolikšno zauzetostjo ustvarjali svoje dela. Prav letos mineva pol tisočletja od rojstva enega največjih Slovencev Primoža Trubarja, ki je oče slovenske pisane besede. S Primožem Trubarjem se začne za Slovence novo štetje, saj je bil prav on tisti, ki nas je potisnil v svetovne trende. Z opismenjevanjem je dal Slovencem možnost soustvarjati svet. Neprecenljiv je njegov pomen za šolstvo in knjižni jezik. Poleg tega, da nas je preštel, pa se je tudi prizadeval, da bi nas združil kot narod. Že takrat nam je naložil evropskost v najodličnejšem pomenu besede. Tako je povedal dr. Matjaž Kmecl na osrednji pomurski prireditvi ob praznovanju dneva reformacije 27. oktobra 2007 v Murski Soboti, kjer smo z Združenim moškim pevskim zborom iz Koroške imeli čast sodelovati na prireditvi s protestantskimi napevi Primoža Trubarja in njegovih sodobnikov. Dr. Kmecl je tudi povedal, da so v Nemčiji Lutrovo obletnico rojstva praznovali na veliko, predtem pa se je vprašal, kaj pa pri nas? Kaj je z ustvarjanjem lastne zgodovine in kaj je z odgovornostjo do nje? Bil je kritičen, saj so poslali pobudo za praznovanje obletnice Trubarjevega rojstva in na tri slovenske vrhove, a odziva ni bilo. Pri vladi je bil ustanovljen le posebni odbor, ki pa se še ni sestal. Dodal je, da gre pri tem za ignoranco, saj poleg vsega tega s Trubarjevim letom ukinjamo subvencije za izdaje Trubarjevih del, kjer so do sedaj išle 4 knjige. Zdi se, da misel na Trubarja v Nemčiji živi veliko bolj, saj tam njemu v čas pripravljajo mnoge prireditve. Simpozij na univerzi v Tübingenu, odkrivanje spomenika, tamkajšnji župan pa bo Trubarja razglasil za veliko osebnost evropske zgodovine. Pri vsem tem pa je pri nas aktivnih le nekaj posameznikov, Slovensko protestantsko društvo Primož Trubar in Evangeličanska cerkev. Kot da gre za zasebno stvar. Nočem na glas razmišljati o slovenskem pišmouharstvu, ko pa nam je odveč razmišljati o tem, kaj je bil temelj za našo narodnost. Raje se pogrezamo v senco drugih. Morda pa so tudi te kmetove besede, na katere se je že naslednji dan odzvala užaljena slovenska vlada, le pripomogle, da je leto 2008 vendarle razglasila za Trubarjevo leto.
Oh.